Ko so se dopolnjevali dnevi, da bi bil vzet v nebesa, se je tudi sam trdno odločil iti v Jeruzalem. Pred seboj je poslal svoje glasnike, ki so spotoma prišli v neko samarijsko vas, da bi vse pripravili zanj. Vendar ga tam niso sprejeli, ker je bil namenjen v Jeruzalem. Ko sta to videla učenca Jakob in Jana, sta rekla: Gospod, ali hočeš, da rečeva, naj pade ogenj z neba in jih pokonča? Jezus se je obrnil k njima in jo pograjal. Evangelist Luka nam predstavlja zanimiv zaplet na Jezusovi poti proti Jeruzalemu. Z njim so hodili njegovi učenci. Gotovo so poslušali njegove prilike in spodbude, gotovo so jih presenečale njegove dopolnitve postave. Prepričan sem, da so natanko opazovali njegove geste in čudeže. Kljub temu pa so še vedno ostajali otroci časa in okolja. Ko namreč Samarijane Jezusa niso sprejeli, ker je bil na poti v Jeruzalem, je dva izmed njih, Jakoba in Janeza, prevzela sveta jeza, da bi zavrnitev kaznovala z ognjem z neba. Vseeno pa sta bila že toliko časa v Jezusovi bližini, da nista ukrepala na lastno roko, zato sta ga vprašala, če naj prikličeta ogenj z neba, da jih pokonča. Zgled sta imela pri preroku Eliju, ki je z ognjem pokončal može, ki jih je kralj poslal, da bi ga privedli k njemu. Elija je rekel: če sem Božji mož, naj pride ogenj z neba in použije tebe in tvoje pedesetere. In prišel je ogenj z neba in použil njega in njegove pedesetere. Jezus se ni strinjal z njunim načinom reševanja zapleta. Obrnil se je k njima in jo pograjal. On je namreč prišel na zemljo kot odrešenik, kot razodetje očetovega obličja. Ljudi je vabil k spreobrnenju. Res je Janez Krstnik napovedoval, da je sekira nastavljena drevesom na korenine, da bodo pleve sežgane z neugasljivim ognjem. Ko pa je želel izvedeti, če je Jezus res Mesija, mu je Jezus poslal sporočilo: slepi vidijo, gluhi slišijo, hromi hodijo, ubogim se oznanja blagovest. Jezus ne odstranjuje slepih, gluhih, hromih in vseh drugih. Ne odstranjuje jih, ampak jim daje življenje, se je zato prišel. Zato tudi Jezusov učenec ni poklican, da bi se boril proti komorkoli. Ni poklican, da bije svete vojne, ampak je poklican, da hodi za učitelja, ne ogenj in ne meč. Ko je Peter prijel za meč, mu je Jezus rekel: spravi meč na njegovo mesto. Po Jezusovem delovanju z neba ne pada več ogenj uničenja, ampak z neba prihajajo plameni duha, ki spreminjajo srca ljudi. To je tisti ogenj, ki ga je Jezus prinesel na zemljo. Tudi mi večkrat pomislimo, da bi stvari reševali po Jakobovo ali Janezovo. Ampak, če se hočemo imenovati kristjani in kristjani tudi v resnici biti, moramo stvari reševati po Jezusovo. Moramo v resnici postati učenci. To pa pomeni iti za njim, kamor gre on, če je potrebno, tudi na Kalvarijo. Kajti on je življenje.